V Mozirskem gaju so že 9. leto organizirali državno prvenstvo za najtežjo bučo. Načeloma se nam je zdelo to zelo atraktivno, povezali smo se z društvom bučmanov iz Oplotnice, ki nam pomagajo pri tem tekmovanju. Videli smo, da dejansko to ljudi zanima in smo začeli izvajati to državno prvenstvo pri nas. Letos se je tekmovanja udeležilo kar 18 tekmovalcev. Veliko prihaja istih tekmovalcev, vsako leto znova tekmujejo, predvsem je odvisno od tega, kake buče jim uspe vzgojiti, da potem pridejo k nam. In res je tako, vse se začne pri njih doma. Zato je naša ekipa dan pred tekmovanjem obiskala Sebastijana Kozjeka iz Ruš, ki se je že drugo leto prijavil na tekmovanje za najtežjo bučo. In zakaj je s tem sploh pričel? Včasih smo z nečaki rezali za noč čarovni z buče, potem pa internet, pa vse se najde in me navdušilo, ko sem videl, kak velikanke obstajajo po svetu. Sebastijan nam je še zaupal, koliko časa in truda je potrebno vlagati, da tak pridelek tudi uspe. To se začne že jeseni, priprava zemlje, potem čez zimo malo mera, potem pa kar od marca naprej, pa zdaj do 20. septembra. Dela je ogromno. Prvi pogoj je pravo seme, prava genetika, dosti gnojil, dobra zemlja, vreme, dosti dejavnikov. Sledilo je še najtežje opravilo, natovarjanje buče na prikolico. Izdelali so posebno tronožje, s katerim so bučo najprej previdno in natančno privezali s pomočjo dvižnih trakov, nato pa jo z varnim in počasnim potegom tudi dvignili na želeno višino. Skupaj s Sebastijanom se je naša ekipa podala na tekmovanje v Mozirje. Največja atrakcija je bila prevoz buče, saj so vozniki in mimoidoči z velikim zanimanjem pogledovali za bučo velikanko in jo tudi fotografirali. Na to smo prispeli v Mozirski gaj, kjer se je organizacijska ekipa že lotila raztovarjanja buč, sledile so še meritve buč in tekmovanje se je lahko pričelo. Letos so poskrbeli za nekaj novitet. Dve noviteti sta bili letos, noviteta za najlepšo bučo po GTC tekmovanju. Druga novost letos pa je bila tudi tekmovanje za najdaljšo bučo, kjer smo, kot ste morda videli, dobili nov svetovni rekord. Svetovni rekord je podrl lastnik iz srbske Kikinde in to v najdaljši buči, ki meri skoraj 4 metre oziroma natančneje 395,4 cm. Lastnik jo je iz Srbije pripeljal kar z avtobusom. Sledil pa bo še vpis v Guinnessovo knjigo rekordov. Jaz mislim, da ta svetovni rekord veliko pomeni tako za Mozirje kot za Mozirski gaj iz smisla tudi promocija prepoznavnosti celotnega mesta, občine in seveda tudi našega gaja, da se bo vedel, da se marsikaj dogaja tu pri nas. Na vrsti je bil težko pričakovani trenutek v tehtanju najtežje buče. Nobena buča ni tehtala manj kot 100 kg, tiste najtežje pa so segale tudi preko 600 kg. Prvo mesto si je prisvojil Uroš Fifold s težo buče 658 kg. Ljubiteljsko sem se začel, videl sem na internetu velike buče, sem rekel, bom pa še jaz probal. In od takrat se čisto tako profesionalno ukvarjam. To je moj osebni rekord. Prejšnji je bil iz leta 2017 639 kg. Uroš je zadnje 3 leta državni zmagovalec, za gojenje pa porabi uro do 2 na dan. Pravi pa, da je letošnja konkurenca na tekmovanju velika. Ja, konkurenca je čudali hujša, kot ste že opazil. Prihajajo mlajši, tako da včasih je bilo dost 500 kg, da zmagaš, zdaj je 500 kg treba, da prideš v top 10. Da konkurenca prihaja. Sebastijanu iz Ruš ni uspelo prodreti med prve 3 poteži, njegova buča je tehtala 569 kg, zato se je uvrstil na 5. mesto. Dobil pa je nagrado za najlepšo bučo na tekmovanju. Ja, presenetila me že sama teža, potem ko pa sem zvedel, da je najlepša, je pa to bila za mene še samo češnja na torti. Razstava buč velikank bo v Mozirskem gaju na ogled do 6. oktobra.